Dobar den, Majngo bom tada im pozdravljeni u 13. epizodi, igrajmo Minecraft single player serije za Feed the Beast mod packom. Ja, to je za sam je zita kafena epizoda, full dobro sam raspoložen, 13. moja srečna številka, on se ne bi bojati, se mi zdi. Ja, sem bil sem na Netherju, to sem naredil Link Book do Netherja, pač Nether Fortressu, kako se to naredi, če kdo ne ve, Link Book naredim tole, v Overworldu. Pa ga dam dol tole v temu, da pol v bistvu ta knjiga me pelje v ta svet. Pol sem pa naredil še tole en linking book, pa ga dal tole dol v temu svetu. Teda, ja, glih obratno moraš narediti linking booke. V Netherju moraš narediti linking book, ki bo pol na koncu tole v temu Overworldu, v Overworldu moraš pa narediti linking book, ki bo pol v Netherju. Ja, to je to. Ja, zdaj pa bio. Najprej bi vam rad še nekaj pokazal, en trik. Sem dva blazera, da bom vzel, pa je dal meserator. Zakaj pa to, zakaj pa to, zakaj pa to, zato ker blaze rod, voila, pet blaze rodov. Tako. In tako dobim pol magma cream. In zdaj rabim še soul sanda pa vsega boga. Ki sem ga pa pozabil nabrati. Malo več soul sanda bom rabil. Štirideset. Ne, samo malo. Dobro, malo netherraka, še mu nabrati, to boste pa pogledali. Lepo zdrav, kak se jaz trudim, pa za vas nabiram netherrack. Samo malo. Dobro. Glede na to, da se to snema zdaj v poznih zvečernih urah. Ura je, nekaj sem tudi pozno, sedmija šele ura. Ja. Mama me je prišla vprašati, če bom večerjo. Šla bom večerjo. In zdaj lahko dam lepo to tole na trg kompresor. Samo en nether brick, kaj? Ok, pa se pač prijem nazaj, ko jih bom imel dojst. Preveč. Kupanja. Tak. Hope so. Zdaj da vidimo. In to naredim in prešel je spet dojene motnje, ker manjet na večerjo. Žal. Teda, ko prijem na zebo, mogoč malo se kaj zmedo. Tak, zdaj vam pa pokažem, kako se naredi še ena peč, enako kot je ta. Izjemo malo lega. Ne, to ni problem. Ok, restartat moram Minecraft. Sem tudi zgradim do konca. Ok, prva napaka. Očitno se niti jih pobirat ne da. Tak. Za en wish je. Notranje kocka se bo vse. Ja. Ja, še nekaj, vidite. Tole. Tole. In zdaj imam tudi spot manj dati, železo. Če smo šest, treba dam, da vidimo, ker železo lahko dam netr, ker samo pol telk, kolikor dam tega charcoal netr, telk bo, ok, še enkrat pojedem. Še enkrat bom pojedel, za en, da se en iron pretvori v steel, rabiš dva kol. Coal coke, oziroma štiri. Wow. Ok. Pol stacka bo dojst. In to gre zelo počasi, tega bom jaz kaj posto to. Da se to dela.
tudi. A ja, še enega hupre, to sem naredil. Ok, restarta Minecraft. Tak, zdaj vidim, da bo volk urejen, glede na to, kolikrat sem preskočil že. Bah. Ja, tole noter sem skopil še eno sobo tu spoda. Pa posebej za bajo. Očitno je nekaj zabagalo in mi je vodo izhlapela. Nekaj tega. Ja, vidite. Ni več vode. Ni, ni vode, ni, ni. Bomo pa dali novo vodo, to ni problema. To je pač rahli problem, če kaj zabaga. To pa ne morem pomagati, ne, če res. Okej. Prepočasen sem bil. Se ne, to sem hotel testirati, če to deluje. Ker me zanima, če je, recimo, pumpa naleti na, da ni source block, da je ta drugi. Recimo, da ni cela. Lahko vam ne znam povedati, nekaj je source block, nekaj je pa tudi, ko ni source block, kaj je. Moving water, kaj je. In če naleti na tistega, bo pobral očitno source block, to skozi zraven. Okej, pozabimo to, zdaj pa, kje bi mi, ne, najprej jih moramo narediti. Okej, vidite, koliko krisov tojla imam še noter. Ok, zakaj se uporablja creosote oil? O, še nekaj vem. Ja. Boiler. Low pressure je iz dveh iron plate, čak to steel plate je, wow. Reči, noc sem dva. Imam štiri, dobro. Kapa, liquid fuel and fire charge bucket furnace steel plate topar. Ok, izgleda poceni, ko se mi bo seveda steel in editora neverjetno naslednjo epizodo. Zdaj pa da se lotim biogas engine. Bronze piston to. Ok, to. To. Redstone. Iron. Kaj več pa se mi zdi, ne rabim. Malo felam pa kao pa da. Tako. Zdaj pa kje si. Steklo. Še kaj, kar mi je ušlo. Ne. Biogas engine. Jupi. Tri tete. Tete. Wow.
ki bi jih imel. Tole zgoraj bom po mojem imel še te pit engine. Za vsak slučaj, rezerva. Teti dveh pa to ne bo več, ker sta odvečna. Ker je premog za kaj druga bolj uporaben, kot pa za to. Vajte, kako bom naredil. Fermionic Fabricator bo edini stroj, ko ga bojo poganjali še pit engine. Ostalo bo zdaj na bio, gas pa to. To produkcija tole. Pa bo vam. Tak. Pa tak, pa tak. To, ja, to, to. To je to. Zdaj pa, kaj še? Še nekaj, po moje. Ne, nič kaj druga, kot pa samo še engine. Jupi. Dobro, zdaj pa napelemo še tole nekaj spoda, bi račmo napelali. Neko tak. Tole ne bi dam dol. Upam, da jo bo dojst. Res upam. Ok, Steel in Ignati. Se že delajo. En, dva, tri, štir, pet, šest, sedem. En, dva, tri. Sedem, ja. Tako tlego ga bom spelo lepo. Čeprav ni lepo, ampak bo pa za silo. Ok. To me gledi, kaj živce, kaj nastane. Pa nemo bi ga zapraviti, gre za brez, da bi ga šparil. Ok, zdaj pa kak jih zalaufamo, če jih tak naredimo. Ne bojo počegali, zato ker rabijo tvenete še nekaj. Tudi pa za razliku od drugih, tistih combustion engine, pa kaj tega rečemo, rabijo pa toploto, da se štartajo. In to jim bomo mi dali z lavi. Lavo bomo dobili pa nedarjo. Iskat, kje se da globoko pred, pa kje se da lav najdet. Zoom. Ok, to je fajn v tih long fall butah, da tudi gledam to, kak dobri so, da ti nic damage ne deva.
Še ena boljša reč, da niti malo se zarablja, ne. Ok. Superca. Lega, lega, fejst. Dobro. Lego odpravljen s tem, da sem zaprl portal, čeprav je malo dolgo trajalo. Tudi bio, ok, vidite, tako laudam noter. Tudi bio, karko, ja, bio mes, se dokaj počasi zarablja, teda. Ja, da bom ga zdaj še aktiviral, ker ga še ne rabim. Bom pa naredil eno, kaj bom. Če lahko temu rečete. Tako bom naredil. Mislim, če ima, aja, to je pickaxe. Kako to, da ga nisem videl. To pa tudi ni tako slabo, če se tako naredi. Če deluje, zakaj pa ne? Če dam tak, pa tak, pa tak bo šlo. Ok, zdaj da odkrijem, kje sploh je to. Da ja, očitno bomo kar na tlego. Lever. Pa en sign, pa je to to. Nimam kaj za matrat. Ok, zdaj sem se tako naredil, da če je tja. Ne. Glih, obratno. Ja, če je slučajno kak je narobe, me opomnite, če sem slučajno kak je narobe napisal komentar pa to. Če ne pač, bom smatral, ni kaj. Ja, teda če bom rabil kaj elektrike. Ok, sem da vam pokažem hiter. Šaltimo gor, gremo noter. Ok, ne deva je za ka. Vidite, se mora to do konca nabrati in jupi. Ubral je en biomes, pa ga predeluje. Je pa fajn, da če ga izklopim, da se ga biomesa ne bo več porabljalo. To bo ostalo tako, ker je hit. Bo pa spadil čez cajt. Pa se mora pa spet zagnati, samo to res porabljal tako malo, da. Mi sploh ne zdi škoda, da se toliko zarabimo. Ok, zdaj pa čist preveč dela, da bi govoril še sploh kaj. Fuh, končno. Končno zdaj lahko malo bolj svobodno začne spet dihati.
Inzaša. Jā. Es samanzēju to sekara rādim. Zanīgi, kā es predolgu čāku. Predolgo, to bija, či nebo grek tek moda, to tas moda, ko minardzi, ko minu se skopu te žiju. Bies no to žiju u drugi epizodi. Nada sam dobu šele zdaj u 13. Tako da ja, to je to, to je zdaj zaključek 13. epizode. Mining drill! I'm so proud of myself. Zato ste, ko ne znate angliško, to pomeni zelo, zelo sem ponosen na se. Naslednja epizoda, imam v mislih Advance mašine, teda se oglaste, če hočete videti Advance mašine, in bojlerje. Jupi, to je pa Railcraft. Bojlerje bomo delali, kaj pa so to bojlerje. Boste videli, sam pridite, pridite pogledati, boste videli, drugače boste videli, jaz vam rečem, boste videli, ok, dobro, to je to. Rečemo, žrtujemo. En, dva, tri diamante. Tam. Tam, ta tam, tam, ta tam, tam, ta tam, diamond drill. Končno. Končno imam neki res orgni. Končno. In ko smo bili pri tem, diamond drill se da še enkrat nadgraditi v advanced diamond drill. Z Greg Tech model se lahko pa še chainsaw nadgradi v advanced chainsaw. Tako da ja, ima vse nadgradnje. Še helmet ima nadgradnjo, še chestplate ima nadgradnjo. A, to je pa Quantum, to je pa dolčna prej. Ok, ja, hvala ste gledali. To bom naredil tudi počasi. Mogoče kar oni 15, 16 tam nekli, sem spomniti me treba. Ja, zdaj napišite v komentarje, kaj vam bo všeč, kaj vam ne bo všeč. Sprejemam predloge, če se ne lotim, rečemo, če se kdo spozna na kaj, pa rečemo, če ne vete, kako se kaj naredi. Sam napišite v komentar, bom vam pokazal, kako se to naredi. Ja, samo napišite. Možno je, da bom malo zamudil, ste tam ogledal komentarjev, ker zdaj gledam enkrat na dan komentar, glede na to, da je tudi neki nov YouTube, zdaj prišel vam pa. Ja, 13. epizoda se zaključuje. Upam, da ste uživali, jaz sem, ker imam končno diamond drill. Dobro, napočal je težava za snemanje, placal na računalniku mi je zmanjkalo, oziroma zdaj smo disko, kamor shranjujem te posnetke. Ja, diamond drill, sem nastal, se mi zdi, in ja, uživite, da bi nam še enkrat manjkalo, pa naslednje.